Živijo, jaz sem Peter, tole je kanal V naravo in danes smo po dolgem času v Kamniški Bistrici. Pa dober tek. Pri teli veliki skali desno gor se gre pa za Kalško goro. Ampak to je lovska potka, ki ni markirana, je pa zelo lepo sledljiva. Prvi jutranji žarki na Kompoteli. Sem mislil, da sem zgodan, danes. Hodil sem zdaj začel 15 minut do 6, ampak Kamniška Bistrica je pa že čisto polna. Pa zdaj slišim še kar precej avtov, kako grejo gor. Lahko vam povem pa še plan za danes. Zapeljal sem se v konc, se pravi do konca cesta v Kamniški Bistrici, kjer je izhodišče tudi za Grintovc, pa pač Kokrško sedlo in tako naprej. Zdaj se pa spuščam nazaj dol proti izviru Kamniške Bistrice, kjer bom šel v smeri Kamniškega sedla, ampak bom šel po Repovem kotu gor do Srebrnega sedla na planjavo, na Kamniško sedlo, pa imam plan iti na Okrešelj, pa čez Turski žleb gor in se pol mimo bivaka pod Skuto vračati sem na izhodišče. Tudi lahko bi avto pustil tudi dol na izhodišču oziroma na izviru Kamniške Bistrice, ampak sem rekel, raj sem gor zapeljal, pa najprej tale del poti, tako dolgočasen del poti naredil, zdaj v štartu, ki mi še malo dogaja, ki pol vem, na koncu ture se ti vedno vse vleče, sploh pa takili spusti proti izhodišču. Tako da, to je to, gremo v akcijo. Kot sem že večkrat v mojih videih povedal, je Kamniška Bistrica ena od najboljših izhodiščnih točk sploh pri nas v Visokogorju, še posebej, če imate radi krožne ture. Se jih da tle neomejeno skoraj delati. Tudi tole danes, kar bom šel, sem v bistvu vse že prehodil, ampak tega kroga pa še nisem delal, pa tudi Turskega žleba polet še nisem šel. Se pravi v letnih razmerah. Tlele čez Repov kot gor bomo šli tudi mimo krasnih tolmunčkov, en slab, in jaz vem, da se splača zraven ostati pa pogledati tale video. Pozabil sem moment, ful lep dan bomo imeli. Tukaj lepa parkirišče že nekaj cajta, čisto polno. Evo, pa se je začel klanc. In do vrha planjave, ki je skoraj na 2400 metrih, bom kar grizel tale klanc. En tak skalni spodmol. Spodnja postaja žičnice na Kamniško sedlo. Končno malo predaha. Je pa že zdaj zjutraj prav neverjetno vroče, oziroma tako soparno je.
Tako danes se bo orang švical. Dostikrat me sprašujete, kam na kakšnih na takih turah za jesti pa za piti sabo. Danes imam 3 pakete datlov, seveda odlično. Pa potem 4 banane, tole termovko, mislim, da je 7,5 deci ali 7, pa še pol litra vode. Imam pa vmes, po mojem, da v repovem kotu, v Malahtanku, če mrabu, pa potem je koča na Kamniškem sedlu, pa na Okrešlju. Mislim, da bo zadost. Smo malo pod Jermanco in spet na pešpot. Je pa tole prva letošnja taka zares visokogorska tura v letnih razmerah. Tako da sem že kar komaj čakal tole. Se je lušten po teh vrhovih tam okoli 1800-2000 pa tako hoditi. Ampak je pa vsem lepš. Mislim, je vsem drugače, ko greš tam 200, 300, 400, 500. Desna je pot iz Jermance. Zdaj bomo pa kmalu šli tudi pod spodnjo, mislim, pod žičnico. Zame še ni čas za počitek. Pri teli hudourniški strugi gre pa markirana pot. Ne, gre tukaj gor. Jaz grem pa tle naprej, se pravi tukaj. Vrat so pa tole časovnice. Se pravi markirana pot, pa moja pot. Verjetno ste razbrali, da sem zapustil markirano pot. Tukaj se gre drugače tudi na Kamniškega deca. Sicer pa je moj cilj Srebrno sedlo. Ne vem, se je že vcepila pot za Kamniškega deca ali še ne. Ampak tukaj desno vem, da gre pot. Gremo pa tlele prek struge, ki ima kar nekaj lepih tolmunčkov, če se hočete namočiti. Po kakšne pol urce tazga bolj zmernega vzpona je pa spet konkretno se na ukrebar postavili. Pogled proti Kamniškemu decu. Jaz pa naprej sledim lepo uhojeni potki. Zdaj se začne pa svet počasi spreminjati. Kakšna mogočna struga, Počasi prihajam proti slapu, nad njim so pa tisti čudoviti tolmunčki. Verjetno se na tem ne videli, ampak in gre čisto brez poti tam je gor. Se mi pa zdi, glede na to, koliko je avtov spod, da smo pa kamaravle tlele v teh kamniško-savinjskih posod, da so ljudje. Po mojem, da je tole tudi prvi tak zares množičen vikend v Visokogorju. Pogled nazaj. Vidim, da tam tudi eno vrv. Tako da morate vsaj 2 plezati tamle. Gremo do tolmunčkov, ne?
Jaz sem se tlele samo malo ufrišal, so se pa eni že kopali. Tlele. Ampak zjutraj tlele res osvežitev. Popoldne, ko pa sonček tle sije, mora biti pa prav prijetno. Sem tudi razmišljal, da bi v drugo stran krog delal in bi se tle popoldne ustavil, ampak se mi bolj logična pot zdi v to smer, ki jo delamo. Sem skočil še na razgledišče. Nekaj sem se že pospel, ne? Kar nekaj me pa še čaka. Kakšne luknje. Prihajam pa zdaj počasi tudi do tistega dela, kjer je tehnično tudi malo bolj zahtevno. Ni pa nekaj pretiranega, no. Prijazni savinjski planinci so mi dovolili, da jih posnamem tle čez najbolj zahteven del. Še kar nekaj snega. To je tudi v Tolmunčkih še voda. Zdaj pa takole, pa, če se ne motim, kele gor, da je to Srebrno sedlo. Še en tak bolj izpostavljen del, kjer ne smeš pasti. Prav moram tele mogočne stene posneti. Pred parimi leti je nekdo s takimi črtami pa pikami označil tole pot, kar je zelo razhudilo nekatere planince. Jaz pa moram priznati, da prvič, ko sem šel tlele, so mi tele pike pa črte precej olajšale vzpon. Ni pa kul, da se to dela, no. Še malo snega, sem pa glih prav hiter, da sem sončko šel tlele. Tamle na Kompoteli se pa že neke oblaki nabirajo. Tukaj imamo še malo poplezavanja. Predvsem po telem delu tele oznake prav pridejo. Pa čeprav, kakor sem rekel, ni to v redu, da jih je nekdo naredil, ker če je nemarkirana pot, pol ne taka bo, ne. Še en pogled dol. Evo ga, sonček. Zdaj počasi prihajam na travnike. Čist drug svet je. Pogled na Ljubljansko kotlino. Si pa lahko predstavljate, da tlele pa zdaj peklensko. Prva murka letos. Spet sem na markirani poti. Pogled proti Dleskovški planoti, planina Korošica, Ojstrica. Tole pa proti Planjavi. Pa me jaz kar čim prej gor pičil, da se nam spet kakšne oblaki navlekali na vrh, pridem bom jaz gor. Kakšen krasen pogled na Korošico. Za njo je pa veliki vrh. Na Planjavo je pa kar kolona.
Skorno. Še zadnjih 50 metrov. Kot kažem, oblačke prehtel. Evo ga, dobrodošli na soncem obsajani planjavi. Tole dole je Logarska dolina. Tukaj dole je slap Rinka. Nad njem gore je Mrzla gora. Pa potem tamle je Savinjsko sedlo. Pa Okrešelj še dol, kjer sem namenjen. Pa so pa Rinke, pa Skuta, tole je zahodni vrh planjave, dol naprej Grintovc, pa tole malo že v oblakih je Kališki greben, pa Krvavec, Ljubljanska kotlina, pa Velika planina. Tam dole Menina planina. Pa gremo še proti Savinjski pogled, oziroma proti Savinjskim vršacom. Tole dol je da vidim, Deska. Pod njo je vodotočnik jezero. Tole je Lučke dedec, spodaj Korošica. Zadnji je Dleskovec, pa smo rekli Velik vrh, Ojstrica, pa mojem tole, da je Raduha, tam pa Peca, pred njem pa Olšovo. To je pa to. Malo približam pogled na Okrešelj, pa v Logarsko dolino.
Zdaj sem pa kar naenkrat sam gor, prej nas je bilo pa skoraj 10. Tole rečemo, da je še selfie z vrha, jaz bom še kar malo tlele posedel, pa kar proti Okrešlju naprej, ne. Prej pa seveda še Kamniško sedlo. Pa gremo dol. Živjo! Eho, na poti do Kamniškega sedla sem srečal pa Zalo pa Mihata. Pravite, da ste včeraj video gledala na planjavo. Fena sva. Vsakič preden gremo v hribe, se pogleda njegov video, da se pol ve, kam gre. Točno veš, kam greš. In da smo pripravljeni in kaj nas čaka in tako. Ja. Tako da prosim, da vsi ima sledite, ne. Njunim zgledom. Petrov, subscribe, like, Ja. share. To je to. Petra. Tole pa tudi en boljših pogledov, ne. Še pogled nazaj. Pot zavije malo pod skale, pa proti sedlu. Še pogled nazaj. Tale pogled je pa res enkraten. Jeklenic sicer kar nekaj, ampak po mojem, da je tole markiran kot zahtevna, ne kot zelo zahtevna pot. Moram pa pogledati. Bom itak v opisu napisal. Še vemo, kaj pomeni ta lenka, ne? Od planjave naprej smo med drugim tudi na slovenski planinski poti. Tik tak pa na Kamniškem sedlu. Tukaj bi seveda lahko tudi moj krog skrajšal, pa šel dol po iz Kamniškega sedla. Lahko bi tudi ena varianta, da bi šel čez Kotliči, meni se zdi, na Tursko goro, ampak to sem že vse šel. Nisem šel pa še tele poti iz Kamniškega sedla dol na Okrešelj. Pa tako, kot sem rekel, v Turskem žlebu še nisem bil polet in gremo to pogledati. Zdaj se pa mogoče že kaj slab videl, ko sem malo bližje. Pa seveda Okrešelj. Prve planike letos. Zdaj pa tjale naprej, prej grem pa še na en pomol pogled. Da pa kar cela panorama. Tale naravnost je Krofička, sem prej pozabil omeniti. Tole je še zmeraj Logarska, Okrešelj, Mrzla gora. Tole je ta prva, je pa Turska gora. Pa Brana. Tukaj sem bil nekje na 1900 metrih, pa se bom spustil, zdaj po mojem za ene 300-400 metrov. Ne vem, čez koliko je Okrešelj, pa spet Turski žleb, pa spet dobre 2 Ljubljana. Tako da bo zdajle kar spet. Tudi tlele malo jeklenice, pa tamle ob steni izgleda kar zabavno.
No pa se stop prek snega. Koliko so lepi ti macesenčki. Še pogled nazaj gor. Kar divje, a? Ja, tudi ta pot tlele ni prav čisto enostavna, ne. Zdaj pa počas dosti spuščanja, pa začnem s prečenjem proti Okrešlju. Sem pa danes napačno nadomestno baterijo vzel, oziroma dodatno, ki je v bistvu pokvarjena. No. In imam zdaj malo težav z elektriko, upam, da bi tam na Okrešlju imel kaj, da za kakšnih 10 minut priklopam. Kakšen pogled, a? Tole je bila Planjava, pa v Logarsko dolino. Tlele pa ful luštna potka. Pa sem na Okrešlju. Mrzla gora. Tole je pa Okrešelj. Opa, tlele moram zgledati. Tlele bom še eno pavzico naredil. Se mi itek nič kaj dosti ne mudi. Tale koča je še zmeraj v izgradnji, tako da kar se dobi v teli. Super prijazni oskrbniki. Tudi elektriko sem malo dobil, tako da mislim, da zdaj bo šlo. Nekaj sem pojedel, popil. Zdaj pa v turski žleb. Turska gora ne bi bila 2 uri pa pol. Do vrh žleba je pa moje pol ure manj. Drugače pa ne sem, da bom šel skozi turski žleb prvič poleti, ampak tudi tlele sem prvič poleti. Kaj je to enega materiala, a? Pozimi se gre kar tlele gor. Zdaj pa mislim, da bom šel malo desno, pa se pol tam zadaj zavije gor. Proti Jezerskemu bi nadaljeval naravnost. Jaz grem pa kele čez, pa poln stran gor. Sploh ne moram verjeti, koga vse sem danes srečal. Zdajle sem Aleša srečal, bil na Mrzli gori glih. Jaz sem glih levo hotel zaviti čez tale, čez tole strugo, pa se on začne drti. Pol malo prej sem sošolca iz srednje šole srečal, pa en kup ljudi ustavili, ki kanal spremlja. Tako da res, pa baje na Mrzli gori še Nijas iz Velenja, pa Bohinjci, Martina, pa ne vem kdo še. Piše, tle malo poti zmanjka. Tako da, neverjetno. Jaz sem šel kar po zimski poti gor. Dole neki poti zmanjkali, pa hočeš pa komplicirati, pa iskati. Zdajle prav blagodejno, ko vsake toliko cajta, tale sonček se skrije, malo popiha, drugače pa peklensko. Takoj, ko mogoče se me tele borovčke odsep potka. Zdajle sem pa srečal gospodično iz Češke, Katarino. Kristina, sorry. Pa je bila na poti dol, da bi šla sicer do bivaka, pa sem rekel, da greva skupaj, pa bomo čez tale turški žleb skupaj prišli, ne. Tako da imam družbo. Počasi se bližava vstopu v žleb. Boste pa videli, žleb bi se komot še zimsko opremo preplezal. To panoramo.
Ajde, zdaj pa v akcijo. Skozi se lepo preči takole. Pa proti vrhu. Kdo drug pa Peter, ne? Kar spretna je gospodična. Noč pa tlele je pa še kar oranksnega. En klin je skalo spulil. Gorno jo pa ne čaka neki preširno vreme. Je pa tlele orank razbit vse. Dva telovata tamle gor. Danes sem pa res pohod, kjer srečujem ljudi, ki jih že nekaj cajta nisem videl. Zdajle sem srečal še Barbaro, meni si, da je Sevence. Smo tudi dobrih 10 let nazaj smo šiht na vrhnki delali, pa smo pa še ene par stvari skupaj pošpičali. In pele še 3 punce, malo po hribih. Tukaj je tudi tako malo triki, se je treba malo z rokom vleči. In punce, zato rabite močne roke. Čeprav je tale turski žleb precej zoparen, ampak še zmeraj, če hočeš na primer semle do bivaka, je iz Savinjske strani je po mojem to najlažji. Tudi če bi šel gor na Savinjsko sedlo, pa pol na Rinke gor je po mojem mnenju tehnično bolj zahteven. Sicer ni toliko tega šodra pa tega, ampak vseeno je veliko več zajl. Čez tele kotliče je pa tudi tako zoperen. Mislim, še bolj kot tlele, no. Sva iskala izstopi žleba. Se ni to grozen, kakor je izgledalo. Gremo časovnice pogledati. Malo pogleda proti Turski gori. Kažem še malo menija tle. Prav gor, če bi šla, bi se šlo proti Rinkam pa proti Turski gori, ne Turski gori, Skuti. Midva gre pa proti Zoisovi koči. Ja, nič, zdaj pa spet sam. Se bo ločila, ona gre proti bivaku proti Grindrovcem, jaz pa dol za pod Skuto, pa je bilo luštno se malo podružiti s Čehinjo. Tamle dol je že bivak, je pa tukaj sem pa spet na nemarkirani poti proti koncu. Gremo pogledat spet tega lepotca noter. Zelo preprosto, ampak je to, kar rabiš. Tudi za prvo pomoč se da kaj pojesti, če nimaš. Vodo se da pa tudi še iz snega dobiti, ki je tlele okoli. Tlele pri bivaku sem pa Jožeta narajmal prav, da dela slovensko planinsko pot, pa če bo šlo v enem kosu, ne?
Se trudim. Ja. In bo danes tle prespal, jutri pa skuta, Grintavc, pa do Kokrškega sedla. Tako je. Ja. Lepo. Kako ti je do zdaj bilo? Ja, Uživaš? fajn Ja. je v narobe. Pa prav, da ima nahrbtnik malo pretežek, To je pa res. da bo na Jezerskem malo ga sprazno, pa po pošti dan poslal stvari. Pravijo za takele ture, da okoli tam do 15 kil, da nekje, da je sprejemljivo, no več pa že težko. Tako da če pakirate, Si izkusil iz prve roke. nisem verjel, mislim, vse so mi povedali, samo nisem, Ja, ko ga daš na hrbet, si rečeš, vse bo šlo, ne. Pa ko par dni nosiš, pa veš, da ne gre glih. Tako da je super, jaz ti želim ful srečno. hvala, Ja, se vidimo. gremo naprej. Tegale lepotca posnamem. Zdaj pa sam še dol. Par kamenčkov je šlo noter. Sem pa kar vesel, da imam tele čevlje, ko po melišču grem res lahko brez skrbi, da mi tudi nave razpadali, kakšni supergi. Še en pogled nazaj gor. Kljub temu, da sem ful rad na soncu, mi zdaj le paše, da sem prišel v senco. Se pa enkrat potrudil z urejanjem tele poti. A vam grem tamle pokazati za prenočišče. Zelo priročna luknja, če te kakšna nevihta ujame. Še malo pogled proti Brani, pa proti Turski gori tamle zadaj. Dvakrat se je bilo treba pareti skale, drugače pa nič pretresljivega. Je pa toliko strmo, da mi tik-tak dol. Si pa lahko mislite, da se zdaj že veselim skoka v Kamniško Bistrico. Sem ene glasove slišal, ko sem šel dol, pa sem rekel, upam, da se kakšen nima tokrat, da ne gre gor zdajle, ne, ampak sta Tatjana, pa ko že rekla? Mojca. Greste vsem dol, tako da smo zdajle malo poklepetali. Smo pa z Mojco se že srečali na Vrhu na Prisojniku, so imele pojedino punce gor, midva z Martino so pa revčka, sam banane jedla. Ja, lej. Pa zdaj smo se zmenili, da se bomo še srečali. Tako je, super. Se že vidi poden med vejami. Še ena jeklenica. To je pa to, kar nekje na pol postavim kamero, pa se pa prevrne. Drugače sem pa zdaj tudi neznansko vesel, da sem avto tle gor v koncu pustil, da mi ni treba, da je še dol hoditi.
To pa je življenje. Sem prav razmišljal, kaj naj povem. Tako neverjetna tura. Itak tura sama po sebi super, vrhunska, zahtevna, dolga, višincev velik, razgledi, lepo, vse tako, vse top. Še bolj neverjetno mi je pa, koliko ljudi sem danes srečal, koliko ljudi pozna kanal, me je ogovoril, koliko poznanih ljudi sem srečal, ki jih nisem, ne vem, že 10 let videl in tako ful noro. Ne vem, neverjetno, no, tudi koliko spremenljivk je bilo, da se ta naključja zgodijo, mislim naključja, jaz itek ne verjamem v naključja, vse z namenom, ampak da se glih ujameš, glih tisti trenutek, to je meni nepojemljivo, res neverjetno. No, tako da, res vrhunsko, ful vesel, zadovoljen s tole prvo visokogorsko turo letos, če bomo tako nadaljevali, bo eno noro poletje, to bo itak, ne. In gremo naprej, ne. Vse podrobnosti bojo dol v opisu. Če imate kakšno vprašanje, vprašajte, karkoli, komentirajte, lajkajte, vpišite se. To je to, pa če se kje srečamo, mi kar pocukajte za rokav. Pejte v naravo, lepo se imejte, uživajte, radi se imejte, koga objemite, pa se kmalu vidimo, če ne drugje, kje v hribih. Ajde, čau!